Tako, po pravljici sledi še ustvarjanje. In to je delavnica za najmlajše škrate. To delavnico lahko delate s mamico in z očkom doma. Že otroci stari 1 leto, 2 leti, 3, lahko se pa s tem zabavate tudi večji. Ta pravljica danes je bila narejena iz časopisnega papirja. Vse živali, ki nastopajo, so narejene na papirju in nalepljen je časopisni papir. Tako da izdelajte vse živalice doma, tudi vi. V pravljici nastopa medved. V pravljici nastopa vrana. V pravljici nastopajo mali medvedki. V pravljici nastopa volk. In v pravljici nastopa še pestunja, zajček. Tako, vzamete list papirja in nanj narišete vse živali. Narišete medveda, lahko narišete volka, lahko narišete zajčka. Lahko pa narišete male medvedke, ki so iskali pestunjo. Vzamete časopisni papir, ga raztrgate na male koščke in polepite vašega zajčka ali medveda ali volka. Potem povzamite še tempere in okrog njega lepo pobarvajte. To je delavnica za najmanjše.